končno je tudi na naše ceste po dolgem čakanju, v bistvu kar nekaj časa nazaj so nam pokazali že prve slike, ampak evo, končno je na naše ceste zapeljal nov Ford Trofeo Custom. Danes smo tudi na uradni predstavitvi tukaj, tako da si bomo na hitro pogledali pakete opreme, največje spremembe pa tudi pogone. In če začnemo kar tukaj spredi, zelo všeč mi je, da so ohranili obliko te sprednje maske. Tale pa opremi titanium je takole lepo s kromiranimi dodatki in pa tudi nove LED luči. Tukaj na sredini jih pa povezuje tale kromirana linija, ki naj bi bila pa, kakor sem slišal, pri električni izvedenki tudi v LED tehniki, tako da bi bil en lep LED podpis tukaj spredi. Tale za mano je v L2 izvedbi, se pravi še malenkost daljši, malenkost bolj prostoren. Glavna razlika se v bistvu pozna pri prtlažniku, ker L1 ima lahko zelo prostorno kabino. Potem 17-palčna platišča pri titanium opremi serijsko, lahko pa doplačate tudi do 19, kar je v bistvu za kombi res kar hudo. Pa res zgleda lep, to si morate pogledati na njihovem ceniku, ker on v črni barvi recimo zgleda sploh hud. Zelo všeč mi je tudi nov dizajn zadnjih luči, pa seveda tale velik napis, pa nov Fordov logo, ki ste ga videli tudi na sprednjem delu. Zdaj, že na začetku sem povedal, da meni je tale vizualno zelo, zelo, zelo všeč, tako da se že veselim, da ga dobiva na test, da ga tudi malo bolj podrobno spoznava. Zdaj pa, kar se tiče opreme. Na voljo bo osnovni paket Trend, potem pa Titanium, Titanium X in pa seveda tudi Active, tist, ki ima malo bolj plastične obrobe, malo je dvignen, pa malo bolj pripravljen za teren. Kar je pa ena ful dobrodošla stvar, pri tele daljši izvedenki, pri dizelskem motorju in avtomatskem menjalniku je na voljo tudi štirikolesni pogon. Potem imamo pa na voljo seveda še samo dizelski motor s prednjim pogonom, pa z ročnim menjalnikom, pa plug-in hibrida, pa seveda tudi v celoti električnega. Tako da motorna paleta je v bistvu zelo pestra, pa tudi oprema in dodatki, ja, tukaj se niso lih šparali, tako da zdaj si pa poglejmo na hitro še notranjost. Takole, spredaj dva samostojna sedeža, na sredini imamo tukaj prostor, na katerega so nas opozorili, pa ste parkirani, se lahko s celoti sprehajate samo noter, pa potem seveda tale nov zaslon, pa tudi digitalni števci, pa nov dizajn volana. Na volanu je še ta star logo, ampak sem pa videl, da je pri tistem tovornem kombiju na voljo tudi un volan, ki se preklopi in spremeni v misco, tukaj bomo pa še videli, če bo na voljo. Ogromno tipk so se znebili, vse je bolj na touch, ima pa še zmer tukaj ogromno enih bližnjic na te fizične tipke, tako da je vse hitro dostopno. Pa menjalnika ni več tam, ročica za avtomatski menjalnik je zdaj tale ob volanu, ki pa se jo kar hitro navadite. V potniškem delu imamo pa potem 6 samostojnih sedežev, ki se lahko vozijo po tračancah naprej in nazaj, tako da se jih po mili volji premika. Samo tele tepihe tukaj na sredini poberete ven, tako da jih lahko potem tudi obrnete v tisto konferenčno konfiguracijo, tako da se lahko pač nekateri vozijo tudi vzvratno. Zelo prostorna kabina, zelo veliko odlagalnih površin in pa tudi dodatne opreme. Na voljo so tudi ogrevani zadnji sedeži, panoramska streha, Bang & Olufsen ozvočenje, ki ima 15 zvočnikov, pa seveda na sprednjem delu za voznika ogromno enih asistenčnih sistemov, 360 kamera, ni da ni. Takole zgleda pa potem tudi prtlažnik pri tej podaljšani izvedbi. Jaz mislim, da je ogromen. Če ga rabite pa še več, pa seveda samo poberete ven eno ali pa dve vrsti tehle sedežev in ali pa res ni heca. Zelo všeč mi je, da so ohranili tudi ta vrhunski sedalni položaj, se v kombih je to res zelo pomembna stvar, sploh če veliko časa preživite z njimi na cesti. Tudi volan mi je zelo všeč, ker je tako v bistvu kar malo kvadraten, tako ni čist okrogu. Pa seveda najbolj všeč mi je tudi ta digitalizacija, da so zdaj števci digitalni, pa tale zaslon se je precej povečal, tako da je res kar v koraku s časom vse skupaj. Zdaj, kako se zadeva pele, bomo pa počakali, da ga dobiva na test, pa da gremo na kakšen malo daljši izlet, pa da se nas nabere malo več, ker tukaj pa res lahko prevažate veliko svojih prijateljev. Tako da, to je to, mi pa se vidimo v naslednjem.